Konferenca Preobrazba zemlje in človeka je nadaljevanje naših druženj in izmenjevanja znanja, ki jih organiziramo z Zavodom Anima Mundi. Smo v času podnebnih sprememb in nastajanja nove zavesti zemlje in sodelovanja. Vabljeni na konferenco, da odpremo skupne teme in izhodišča za skupno preobrazbo. Smo v času podnebnih sprememb v sedi. Vsak se sprašuje, kako bo preživela stara osebno delovanje, vedenje in prostorsko udejstvovanje. Pri tem se porajajo intenzivni občutki in razmišljanja o prebujanju novega načina življenja, skladno z naravnimi ritmi in cikli preobrazbe. Prav v naravi odkrivamo sebe na nov način in svojo novo ustvarjalnost. Konferenca Preobrazba zemlje in človeka 18. novembra v Lipici nam daje možnosti, da si skupaj podelimo ta znanja in da se posvetimo odgovorom in izzivom nove realnosti. Tokrat bo konferenca v Lipici 18. novembra. Z nami bo Violeta Bulc, Jože Prah, Ana Volk, Goran Živec, Saša Ostan, Aleksandra Krumpak in Karin Lavin. Vidimo se torej v Lipici 18. novembra.